otok Gumpcev, sinko. Dom tvojih starih staršev in predtem njihovih starih staršev. Tam zunaj, še preko roba sveta, pa leži dom zmajev. Usoda ti je namenila, da boš nekoč našel ta skriti svet. Saj veš, da moja noga ni za švečenje, ne? Hočeš tole? Na, prinesi jo! Kako pa naj zdaj pridem dol? DreamWorks Animation predstavlja. Ej, mali, počakaj! Ni edini te vrste. Še en nočni bes. Ta je bolj svetleči bes. Svetli bes. Ja, tako je verjetno bolje. Prihodnje leto. Prihaja cela vojska z dovolj kletkami za vse naše zmaje. To je sovražnik nove vrste. Najti moramo skriti svet. Uničil bom vse, kar imaš rad. Brezobi! Ne! Brez svojega zmaja si nula. Če Mrkaš doseže svoje, bodo zmaji izginili. To mu lahko preprečimo samo mi. No, kako jih boš rešil? Opremite se! Poletite. Le eno priložnost imamo. V bitku si privlekel dojenčka. Če pa nisem našel varuške! In najdite pot domov. Skriti svet zares obstaja. To pa je kraj. Prav imaš, čas je. Kako izuriti svojega zmaja? Skriti svet. No, glej, kdo je prišel! Niti besedice. Kmalu v kinu.